Opozarja je glede varnostne razdalje je funkcija, ki voznika opozarja na časovni interval med njim in vozilom pred njim, da se upoštevajo varnostne razdalje. Ta funkcija ni na voljo, ko je vklopljen prilagodljivi regulator hitrosti. Saj je v funkcije prilagodljivega regulatorja hitrosti že vključena. Sistem se vklopi prek več funkcijskega zaslona.